Lep pozdrav vsem ljubiteljem borilnih veščin na kanalu Fighters Info. Danes se nahajam v Top Power studio v Mariboru, z mano pa je prvi predsednik Tekvondo zveze Slovenije, Teo Drexler. Teo, zdravo. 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 Zdravo, Damjan. Teo, daj mi povej, kdaj se je vsa zgodba v zvezi z tekvondojem oziroma tekvondo zvezo Slovenije začela? Ja, začelo se je tako, da so k meni prišli fantje. Jaz sem ravno nehal biti predsednik boksarskega kluba, to je bilo ene dve leti potem. Pa so prišli fantje k meni in so me vprašali, če bi jaz bil pri njih kot en od začetka pač kot en predsednik, zaradi tega, ker sem pač neutralen, nimam blage veze o tekvondoju. Ne? To je bilo to. Jaz najprej z roka nisem vedel, zakaj se tu sploh gre. No, potem smo pa se mi mariborski, to je bilo ta prvo mariborski klubi, srečali in to je bilo na motelu Jezero, ki je zdaj porušen, v Kamnici. No in tam se ja šele videl, zakaj se tu pravzaprav gre. Ne? Šlo se je za dve verzije, ITF pa VTF. Dogovoriti se nikak nisem mogli, oni so se že predtem ne vem kolikrat sestajali. Pa je en predlagal svojega predsednika iz tega ITF-a, pa drugi iz VTF-a. Nikoli nisem mogli priti do predsednika. Ne? Nikoli. So rekli, da je to nemogoče. No in potem sta pa pol, tako so se dogovorili, prišla k meni Pilih, pa Pilih Marjan, pa Toni Nobilo iz Hrvaške, iz Zagreba, takrat je bila to Jugoslavija, seveda, ne. In sta prišla k meni in se rekla, čuj, bi ti bil samo to tak, da ne bo to pač tisto ribanje. Sem rekel, dobro, pač bomo videli, kako bo to, no. No in ko sem jaz prišel, sem videl, kako je to ribanje, ne. Na ene strani so sedeli ITF, na drugi strani VTF, ne. Tot je rekel to, ta je rekel to. In zdaj, če je en bil od njihove strani, so rekli, ja, ti pa navijaš za VTF, ali pa če je bil iz VTF, so rekli, ti pa za ITF. Se pravi, ti si v prvem momentu igral kot nekega mirovnika, da si uskladil in umiril strasti med ITF-o in VTF-o. Koliko pa je pravzaprav bilo takrat klubov? Rekel si najprej, da če so bili mariborski klubi, takrat v motelu Brestenica. Ja, to je bil taki tehnični pogovor, ne? No, pol pa je, ker je tu bil zelo močen klub iz Reč, so pa takrat Mariborčani rekli, mi imamo predsednika, ki je neodvisen. Ne? No in takrat smo se pa mi pol dobili v Zrečah. Ta prvo tisto srečanje je bilo v Zrečah in v Zrečah smo naredili tale odbor za ustanovitveni tekvando odbor. Ne? Aha, mogoče, da kar pokažeš proti kameri našim gledalcem. Ja, da malo ven. Ja, evo, to je da vidijo, kako je to zgledalo takrat. Ja, ja. No, takrat se pravi, bil že v tem, tudi se pravi, tekvando klub Zreče, se pravi Emin Duraković, ja. Pa še do drug, še kateri drug klub je bil prisoten, ali je bilo to samo izključno Zreče pa Maribor? Ja, evo, zdaj vam jaz tu lahko pročitam, če ja, kar, ja, super. Ja. Tu sem že bil predsednik, no. Priprav tega odbora. Ne? Predstavnik TVD Partizan Fram, Mišel Sabol, pa Hojnik Vlado, ker smo stalno po dva, ne smo rekli, da vsakega meni. Predstavnik Maribor Center, Kodrič Dušan, Ilenko Hržič. Predstavnik DTV Partizan Rače, Krajnc Franc, Hauptmann Marjan. Predstavnik DBV Univerz Reče Preložnjak, Milan, Dadič Sašo, Duraković Emin. Tale Sojč Milan tudi, ki je iz Zreče, pa bil zapisničar. Po pa predstavnik DTV Pobrežja Maribor, Kopčič Peter, pokojni Kopčič Peter. No, to bi bil, to pa je bilo otvoritev pozdrav, izvolitev delovnega predsedstva, je bilo to registracija klubov in društev, ki so zainteresirani za tekvando odbor Slovenije. To je bilo, spravi, to je bilo leta 1988. Ja. Takrat se še pravzaprav kot sama zveza, tekvondo zveza
so pristopili in eni in drugi člani, ni bilo nikakršne delitve, tako kot je pravzaprav tudi danes. Tako, tak, to je bil v glavnem ta glava tega odbora. Je bila to. Kako ste se pa usklajevali kasneje glede samih tekmovanj? Zdaj govorimo, tu sta dve različni verziji, ITF pa VTF, ki imajo tudi malo drugačna pravila tekmovanja. Mm-hmm. Kako ste to uskladili skupaj z sodniki, da je bilo prav? No, jaz sem pač, ker sem že malo iz tega izkušnja imel, sem pač ta prvo rekel, da treba narediti si sodniško komisijo. To je bilo ta prvo, da si samostojen. In če si ti pol samostojen, je to čisto nekaj drugega, kot če ti od drugod pridajo sodniki soditi. Mi smo naredili sodniško komisijo, z tem, da je sodniška komisija, ti, ki so bili, jaz še imam tam celi spisek, pa slike, pa vseh teh sodnikov, so mogli znati obojna pravila, to se pravi pravila ITF-a, pa pravila VTF. Pri nam v Sloveniji so lahko sodili bilo kjer v tekmu. Se pravi, če je bila ITF ali pa VTF. Tekmovalo se je pa lahko tudi čisti tekmando, tako kot je bil prej, ker to je politična delitev ne, teh verzij. Tekvando verzije. To je politična. To je Severna Koreja, je ITF, Južna Koreja je VTF. Ne? Ta je bila edina razlika s tem, da so pol pač eni in drugi malo naredili svoja pravila. Ne? Mislim, oni imajo pasove do tele prsne pasove, ne pasove ščitnike, uh-huh. Pa na nogah ščitnikih ITF pa tega nima. Ne? So drugačne, malo drugačna pravila, so ja, pri samo tekmovanju, tudi kontakt z roko v glavo. Ja, to se je spremenilo. V glavnem zadeva se je razvijala, kasneje so se pridružili tudi ostali klubi. Ja, no ostali klubi, zgleda, meni je to tako zgleda, da so malo čakali, da so videli, kako se je to razvijalo, ampak ko so pol videli, da je čist drugače, kot ti nastopiš kot zveza, kot pa en posamezen klub, so videli, da sami ne morejo delati. Prvi so takrat pol pristopili Celjani. Celje pa Ljubljana. Mislim, da je Ljubljana še pred Celjem, jaz se zdaj točno ne spomnim. Ampak mislim, da je Ljubljana pred Celjem. Pol so pa v Celju sta bila pa dva kluba, tako da smo neko moč že pol imeli. Pol je že bila ta zveza malo večja, ne? Malo bolj močna z več člani. V ustanovnem odboru 88. leta je pa sama zveza, tekvando zveza Slovenije, nastala leta 1990. Ja, točno registrirani smo bili 21.6. 1990. To je uradni list. Od takrat smo lahko nastopali kot tekvando zveza Slovenije. Slovenija seveda in ste sodelovali kot zveza lahko potem na drugih mednarodnih tekmovanjih in zastopali dejansko barve. Takrat še, bom rekel, Jugoslavije, zato ker Slovenija je bila pravzaprav v povojih. Tako. Si pa v tistem času, oziroma nekoliko prej, že navezal stike z Nizozemci. Ja, mene je to vse skupaj zanimalo in na enem prvenstvu, ki je bilo v Mariboru, takrat smo še bili organizacijski odbor, sem se jaz navezal z njihovim predsednikom, to je bil gospod Karlo, veliki mojster, veliki gospod, tekvandoja, še zdaj mislim, da je nekje na vrhu tega, jaz ga zelo spoštujem. In on je meni od začetka, ker mi da smo se lahko sporazumevala v nemščini, in on je meni od začetka, ko smo začeli delati, dal na svete. In mi smo takrat šele videli, kaj smo mi v Evropi. Ne? Ko so prišli tekmovalci iz Nizozemske, tak mi je tudi svetoval, ko smo naredili tale turnir iz Nizozemske, iz Nemčije so prišli, Švedi so prišli. Takrat smo mi videli, pri čem smo. In jaz lahko našim razlagal tudi, da smo mi še daleč od spodaj. Ne? V tem je to bilo, jaz, ker drugače jaz strokovnjak nisem bil na tem, jaz smo nekaj premljivega imeti, ne, da se lahko rekel, to ni res, ne. Tu smo mi, pogledajte si, ki smo mi v Evropi, ne, ker takrat, pred tem je bila naveza samo Hrvaška. Ja. In to sodelovanje, v bistvu z Nizozemci, se pa je v bistvu kar poglobilo. Tako, ja,
zelo, zelo se je poglobilo. In to tak daleč, tak, da so nas oni tudi učili, naučili organizacijo tekmovanja. Naredili so nam v cilju, so nam oni naredili, takrat je v cilju organiziral ciljski klub, gospod Krope je organiziral ekipno tekmovanje B skupine, A skupini mi še takrat nismo mogli napriti, ampak je to bila B skupina, tekvando. No in takrat so nam oni pokazali praktično in teoretično, kako to vse funkcionira, kako to vse gre. In naši fantje so takrat najbolj videli, kje so. Moram pa reči, da takrat na tem tekmovanju pa se je že tudi malo opazil tale napredek. Pol smo mi imeli eno izmenjavo, mi je predlagal Karlo eno izmenjavo tekmovalcev. Ne? Mi smo poslali naše, jaz se spomnim takrat, če smo Tomaža Barada poslali k Viliju, Vili pa je prišel pol kot gost k njemu nazaj, no in takrat je ta naveza postala Vili Tomaž Barada. Ne? Ja, to so pol bile, to je kasneje pol bilo, ne? To so bile te naveze. Ne? Tak da vem, da je takrat z Tomažem pa šlo zelo, zelo ta napredek gor, ne? Tudi od ostalih, ne samo od Tomaža. On se je pač odlepil od tega, pa je to. Zdaj pa še ena zgodba, vidim, da imaš ob sebi eno zastavo. Ja. Ta zastava pa pravzaprav ni čisto navadna zastava. Ja. To je pravzaprav ena posebna zastava in bi mogoče povedal, zakaj je ravno posebna. Ja, to se je pa zgodilo tudi 90. leta. Ne? Ko so nizozemci so nam rekli, da je svetovno prvenstvo tekvandoja v Angliji. Ampak med tem časom se je pri nam že začel ta direndaj. Slovenija se je osamosvojila, ja. Postala samostojna država z 91. letom. Ne? Tako. No in zdaj kak mi prit, ne? Pa kak to organizirati. Jaz se spomnim še, jaz sem takrat klical tega ministra, to je bil gospod Sapuder. Je bil takrat v vladi. To je bila še ni bila vlada, ampak za nas Slovence je bila vlada. Ne? Uh-huh. In se ga vprašal, ne? Je rekel, če lahko grete ven, ite. Je rekel, ite ven, je rekel, jaz bom pa pri vaši županji vse uredil. Takrat je bila županja gospod Magdalena Tovornik. In zdaj pa je to bilo organizacijsko hudič. Ne? Kombi sem dobil od moje firme, ki je delala, ne, Vema, pri Vemi bilo, tam sem dobil kombi. No in potem smo se zbasali mi, ste so bili še starši tam, v ta kombi. Celo pot šli smo pravzaprav najprej še k županji. Županja je pol poklicala, nam dala, ki moramo iti, poti, od kjere policijske tiste kot zasedo so imeli v jarki. Zdaj mogoče samo, da za naše gledalce, da povema, zakaj je bilo to tako sporno. To je bil ravno v tistem času, ko se je v Sloveniji začela ta osamostojitvena vojna. Se pravi, to je konec junija, začetek julija 91. Tako. In zato je bil tudi problem prestopiti mejo, kje pravzaprav takrat so bili posod na mejah vojaki, takrat Jugoslavije, ne, in enostavno je bilo prečkanje meje kar težava, ne, zato je bilo to, ta podvig še toliko večji, pravzaprav. Ja, usmerjali so nas pri vsaki te postojanki, ki so bili policaji, so bolj poklicali drugo postojanko, da mi pridemo. Ne. In tako smo se trikrat, štirkrat ostavljali, šli smo pa čez Juri. Naši so pa že Avstrijce tudi obvestili. Ne. Tako da smo mi po teh postojankah šli do Jurija, Avstrijci so nas tam spustili takoj preko, to ni bil noben problem. Potem smo pa mi nadaljevali po cilji Nemčiji pa do Nizozemske, do Eindhovena. V Eindhovenu pa so nas Nizozemci na njihov avtobus, oni so posebej večji avtobus vzeli za nas. Tako da smo mi lahko šli na tekmovanje, ne? Še rekli so, če grete res, ni problema, ne? Mi zrihtamo vse, samo prite do Eindhovena. Ne? No in mi smo tam, potem pa smo šli z do Dovra preko, ne, čez Strekton do Dovra, tam pa do Vičestra do
do te hale, do tega prvenstva. Sama zastava ima pa še eno posebno mesto, posebno vlogo. Ja. Zaradi tega, ker v tistem momentu Slovenija kot samostojna država še praktično ni bila priznana, nikjer ja. V svetu še nobena država nas ni priznala. Vi ste pa kljub temu šli za slovensko zastavo na tekmovanje. Tak je bilo, ja. Točno to. Samo bil je en problem, pol, ko smo mi prišli, to je za ta zastava. Lahko pokažeš malo, da vidijo. To je originalna zastava. Originalna, ki je tam gori bila zraven jugoslovanske zastave. No, to je prva zastava, ki je bila zunaj. To je, se pravi, to je prva slovenska zastava, ki je visela kjerkoli v tujini v tistem času, ko se je Slovenija osamosvojila. Ja, ne. Na zadnje, bila takrat Slovenija zelo mlada država, par dni stara praktično. Ja, ja, ja. Bil je pa še tukaj ena mala zadeva. Ne? Naš tekmovalec je zmagal v specialnih tehnikah, zastava je bila pa še od bivše države. Ja, bil je pa ta štos, jaz sem to zastavo prinesel in ko se jaz prišel tudi ja, je bila jugoslovanska zastava. Je rekel, ekipa Jugoslavije je že tu, jaz ne vem, kdo je bil v tisti ekipi. Je rekel, ne morete biti te zastave, ven izopisiti, ne? Tam govori, ko je bilo na stropu, ko so visele vse zastave. No in takrat so nastopili tudi Nizozemci, gospod Karl, nemški predsednik, pa še nekdo bil, jaz se ga ne spomnim, ko se ti dobro, če ne bote pustili, da oni obesijo to zastavo, mi spakamo, gremo do vodi. Se pravi, so vas tudi Nizozemci kot dober partner in kolegi podprli slovensko tekvondo zvezo takrat, zato da so na koncu vseeno izobesli slovensko zastavo in to je praktično prva slovenska zastava, ki je v tujini bila od osamosvojitve države. To je bilo 6. 7. 7. prosti, ki te prekinjam, ampak je res tako fascinantno ta podatek, da... Ja. Še bolj pa mi je bilo to, ko sem jaz gledal, ko je šel Nizozemc, njihov trener, en izmed trenerjev, en izmed teh ta boljših trenerjev, pa je splezil pod drugo, pa našel zastavo zraven jugoslovanske, da. Krasno. To je še slika, ne? Sej, to sliko bomo pa tudi pokazali našim gledalcem. Ja. To je bilo pač tisti vrhunec, še rezultati so bili, mi smo imeli najmlajšega tekmovalca takrat, pa najboljši mladi tekmovalec je bil tudi naš, Tomaž Barada, najmlajši pa bil Zdenko Pupahar. Tomaž Barada je pa bil, ne vem, zdaj se mesta ne moram spomniti, mislim, da je medalje, tretji je bil v svoji kategoriji mlad. Elita je bila tam izpod 40 tekmovalcev, v eni kategoriji ni bilo, ne, 30, 40. Tako da je še pol se to potrdilo, da smo še to s tisto zastavo potrdili, ne. Mislim pa, da so tisti, kaj Jugoslavija, Kobajagi, tisto, kaj bi nabila, bila je, no, ne, Kobajagi, ne, je pa, sploh niso pol tekmovali, izgleda, da so pol iz protesta zapustili tekmovanje. Ja, tako je. Super. Teo, hvala. Prosim, da.